Dobrodošli v novi mladinski oddaji. Poletje se počasi končuje. Mi pa nismo samo uživali, ampak smo za vas pripravili nekaj različnih prispevkov. Udobno se namestite in uživajte. V Ljubljani je potekala mednarodna izmenjava biti v Dijaškem domu Ivana Cankarja. Letos imamo tle ene delavnice, udeleženci so iz Srbije in Bosne, pa naši Slovenci. Imamo delavnice na temu biti državljan. Mi smo došli sa 8 mladih muzičara i ovdje smo još sa 3 mladih slovenačkih muzičara. Letos na tej super enkratni dijaški izmenjavi, kjer smo se srečali z več vrstmi umetnosti, zelo lepo združili delavnico gibalnega teatra, ki ga vodim, sem mentorica. Skupaj to delavnico vodim še z Mihatom Maverjem in novosaškim režiserjem Bogdanom Jankovićem. Ideja je u stvari bila da se muzika koristi kao alat koji može da zbliži mlade ljude. Jer, mislim, mladi ljudi u stvari mogu onda da pokrenu neke inicijative koje onda rješavaju probleme i na većem nivou, jel? Znači, može biti van originalnog društva, razumijete? Znači, oni će svirati ovaj kraj, malo održavati atmosferu, dok ne dođu oni sa zatvorenim očima u glavu front. V tem projektu pa v bistvu sodelujem v skupini, ki imenuje skupino za spremljanje projekta Follow Up, kjer dokumentiramo projekt, delamo refleksijo, pripravljamo evalvacijo, hkrati pa razvijamo novo orodje za beleženje evidenc neformalnega izobraževanja, Unique Learning Badges, pravi unique učeče se značke, kar je neko novo orodje, ki se bo dodalo Youth Passu in je zdaj v fazi pilotskega projekta na mednarodni ravni. Naš pristop v gibalnem teatru je bil v bistvu, da si otroci oziroma dijaki nekako sami izrežirajo celotno zadevo, mi pa jih samo usmerjamo, tako da so v bistvu vse ideje njihove. Mi smo pa samo tisti, kako se reče, nadziralci marionet, ki jih pač usmerimo v pravo smer. Za njih koji su sada na nekom početku razvijanja sebe i svojih karijera, strašno je bitno da u stvari imaju mogućnosti da razmijenu mišljenje sa drugim ljudima. Tako da ovakvi projekti su možda i više nego bitni za istu tu generaciju ljudi i gdje su oni sada. Obiskali smo 14. kreativni tabor Sajeta.
Dober večer, vi poslušate Radio Sotočje. Smo tle pred edini čistilni napravi v Soški dolini in sajeta se začenja v bistvu dela, ko je treba. Kreativni tabor Sajeta je sestavljen iz večjih segmentov. En od segmentov so kreativne delavnice, ki potekajo preko celega dneva tu na Sotočju. Letos imamo tam, če gremo od Soče proti Tolminki, gre to približno tako, da na prvem mestu je delavnica kiparska, ki jo vodi Dušan Gerlica. Potem takoj zraven njega je cirkulacija 2, to je sklop tehnološko-zvočnih delavnic. No, zraven tega imamo še eno delavnico, ki je otroška, ki jo vodi Samo Kutin. Muziciramo, pa raziskujemo zvok, pa naredimo še kakšen inštrumentek. Ja, otroci so navdušeni, imajo tudi ful dobre ideje, tako da večkrat samo ponucam, uporabim to, kar se spontano zgodi, kot neko idejo za komad, ki ga pole tudi vključimo v zaključni nastop tam na Sotočju. Mi smo ekipa iz Kinokluba Novi Sad. Držimo ovdje filmsku delavnicu. To je 10-godišnjica naše aktivnosti ove godine na Sajeti. Radimo filmove s pomoću štapa i kanapa, to je ono što najbolje znamo. Pa sad trenutno je rađena stop motion animacija, od Trša je izimprovizovao stativ s fotoaparatom, nešto od kamenčića, grančica, tako da bit će to za špicu za film. Sigurno da bomo morali nekaj postoriti na področju teh delavnic, ker ni problem dobiti ustvarjalce, da se spontano združijo pa nekaj delajo. Problem je pritegniti mlade, da pridejo pa da se recimo od mojstrov na teh področjih, ki jih mi nudimo, učijo ustvarjanja, ker nam število delavničarjev v bistvu vsako leto kar upada in to kar upada in upada in upada in mladih ni. Letos nam je uspelo, v 4 dni smo spravili en tak pester program, raznolik, trudili smo se poskrbeti nekako za vse okuse. I was a little bit afraid that maybe the people could not concentrate on the music because of the party, etc. But the people who were in the tent were very concentrated and very good listening. So I really liked it very much. She thinks that everybody on a train is a stranger. She thinks that every alley and walkway is a nightmare alley. And she's always looking for vengeance. How it was last night? Fantastic. I love festivals like this. First of all, in nature, in the woods. I love it when you can look into the eyes of the people in the audience and communicate directly with them. Like this kind of festivals, it's very necessary to combine different styles of music
and all fits together somehow. So I really like it to have free jazz, experimental music, spoken word performances, DJing, electronic music, everything together. And in this context of the beach party, I would say, and in the woods, it works for me perfectly. Moja osebna želja je, da naslednje leto, ko je 15. se pravi tista ne okrogla, ampak neka kao obletnica taka, prišli do nje in da nam bo uspelo še spraviti spet en tak spodoben program, ki si ga 15. obletnica Sajeta zasluži. Ja, ven, če ste stali do zdaj, boste stali tudi naprej. Zgledajte, da je tako. Za letos, za danes, za ta cajt je zadeve konc. Tu je bila pa Sajeta, a si jo videl? Vsakič, ko se pogledamo v špjehu. Bodite fajn in se vidimo naslednjič. Ekipa Luxus produkcije je odšla v Divačo v muzej slovenskih filmskih igralcev, kjer so imeli video delavnice za otroke. Poglejmo, kaj so mladi ustvarili. Jaz sem Dan, sem Domen Križman. Sem Peter Erzetič. Sem Kristjan. Sem Kristina. Moje ime je Luka. Sem Marko Kos iz Sežane. Ja, sem Oto Gvardjančič. Sem Miha, sem iz Črnega Vrha nad Idrijo. Žema Pelurša. Nahajamo se v Divači, v dvorani pred Muzejem slovenskih filmskih igralcev. Sem prišla na delavnico igranega filma in snemamo filme in se zabavamo. Ja, ta prvi dan so nam razlagali filmski jezik in podobne reči. Drugi dan smo sestavljali zgodbo. Plane sem se naučil tudi, sem si jih zapisal, pa storyboard recimo tako, pa razne nove izraze tako. Potem pa četrti dan smo snemali in zdaj montiramo. Tišina! Zvok je. Kamera. Teče. Akcija. Film se gre o izkoriščevanju enega malega otročička. No, tega otročička, mislim, fanta, kot 10 let starega, izkorišča en frajer, ki ne bi bil 16 let star. Ja, v bistvu je en fant, Gregor, ki pride na počitnice v Francijo k svoji babici in tam v bistvu se mu prikazuje človek, že tu, že tam, ki čez celoten film se mu prikazuje in na koncu on v bistvu ugotovi, da je to njegov dedek, pokojni in to se film gre. Sem igral glavno vlogo v Že tu, že tam, igral sem Gregorja. Sem bil Francoz, Pierre, in sem igral z Italijanom Luigijem in sva kuhala neko brozgo, v kateri so bile razne neužitne sestavine, od nogavice pa do robca, ušmrknjenega in surova jajca in tako dalje. Meni je v redu, tako zanimivo, mislim, tazga še nisem kaj delal, niti podobno. Snemanje, to mi je ful loro, ko treba dostikrat ponavljati, pa sem mislil, da gre bolj lahko.
A imaš denar? Ma itak da ga imaš. Daj, še včeraj si mi dolžen. Jutri ob isti uri na istem mestu, a ti jasen? Pa stih, kamiš. Reki podaja dolgo žoga Karema Rekika, tam je Lokadija, povratna žoga Lokadije, tole je bila priložnost za Memphisa Depaja, roko na srce, žoge Depaje ni najbolje zadel. Žoga je že v igro poslal Gino Kuti. Če nisi ti izgubila stvari z mizice, se veš ure, ogrlice, prstana in denarja, kdo jih je? A so nas oropali? Ne, ne verjamem. Ta malo jih je sunil. Zakaj pa jih rabijo? Misliš, da se drogira? Ne vem, jaz ga bom fentu. Nimam denarja. Daj pa igri. Počakaj. Guarda preveč.
Koliko časa te že nisem videl. Pejte, greva. Najljubček je, da ne boš lačen. Babica, ne morem. Od poti sem utrujen. Oh my god! Oh fuck! Gor, na podstrešje. Dedek! Se taj vidva? Dio! Linda in Katja so nove prostovoljke pri nas. Poglejmo njun prvi vtis v Krškem.
One more time. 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 Krško. Where? Krško. No, to je bilo vse za danes. Šola se počasi začenja, mi se pa vidimo zopet v jeseni. Čau!